Lepo pozdravljeni. Pri prvi debati mesto glasnik Miru Lovorika ali središče, ki je potekala prav tukaj v prostori kulturnega društva RMU, smo z gosti želeli pojasniti, kaj je mesto glasnik Miru, zakaj neko mesto ta naziv prejme in ne nazadnje, ali je program Dan današnje galerije sploh zastavljen na način, da ga lahko mednarodna skupnost zazna kot identiteto. No in odgovore na zastavljena vprašanja so takrat iskali bivši predsednik Republike Slovenije, dr. Danilo Tirk, nato ekonomist dr. Bogomir Kovač, gospod iz podžupan iz mestne občine Slovenj Gradec, gospod Peter Cesar in nenazadnje gospod Rado Karlo Hodži, ekonomist in kulturno-političen aktivist. No in seveda se lahko posnetek še vedno v celoti gledate na Facebook portalu društva RMU. No tokrat pa v svoji družbi pozdravljam profesorja Karla Pečka, slovenskega akademskega slikarja, vizionarja in prejemnika srebrnega častnega znaka Svobode Republike Slovenije, katerega je prejel zaradi zaslug pri kulturni podobi Slovenjgradca in povezovanja Slovenije z svetom. Hkrati je prejel tudi zlati red za zasluge pri prebujanju demokratične in svobodne misli, ter ne nazadnje tudi avstrijski častni križ za znanost in umetnost prvega reda. Profesor Karlo Pečko, dobrodošli in dobar dan. Torej, tudi sami ste bili prisotni pri tej prvi debati, pri njej na nek način tudi sodelovali, pa naj vas vseeno spomnim, da je dr. Tirk dejal, da je kultura ključno vprašanje razvoja in da je potrebno poiskati nove vzorce bivanja za današnji čas. Torej, kako ne po vašem mnenju definiramo poslanstvo miru oziroma dopolnimo odgovornost glasnikovanja, glede na to, da tudi vemo, da se mir danes drugače dojema kot recimo v vaših začetnih časih? Ja, hvala za povabilo. Hvala. Ja, za vašo, kako bi rekel, ne, prezentno odajo. Malo sem, malo imam treme, ne, se veste, ne, zakaj pa ne bi imel. Ker končno ljudje gledajo, poslušajo, vidijo, ne. Zdaj, na to vprašanje sem jaz skušal po noči, ko sem razmišljal, kaj, kako, pa zakaj, ne, da smo vendarle imeli moto mi za mir, mir, prijateljstvo med narodi, humanost, ne, tudi plemenite ideje. Eni pravi, da to idealizacija Združenih narodov, zdaj seveda eno vprašanje, zakaj. Da je to, ne vem, takrat 66 leta se je pojavilo, jaz seveda odgovor da. Bil je primarij prešučni takrat, predsednik teh mednarodnih, ker smo že prej imeli razstave take lokalne, gor, dol, ne, ampak on kot tak kirurg, humanist, pa tudi nekaj izkušnjen, ker je se boril za domovino takrat, tudi po drugi svetovni vojni, je imel izkušnje tudi in je dejansko, če bi lahko rekel, ilustriral malo to naše regijsko področje, da smo 15. 5. maja še imeli vojno po vojni. In to so bile žrtve tukaj v neposrednji bližini Koroške, nikjer v Evropi. Tukaj se je, oprostite, šele maja mesta, 15. če tudi je bila 9. maja, ne, kako se reče, deklaracija. Zdaj, to je hotel povedati, da mir je nekaj velikega. Zdaj, seveda, ne moreš pa v miru govoriti, če ne veš, kaj je to vojna. Mi imamo vojne grozote, poslušajte, so nastali filmi veliki, že Vojna in mir, da ne rečem holokaust, da ne rečem, mi smo apartheid, recimo, smo imeli mi, veste kaj, no, veliko, veliko akcijo, da so umetniki, najnaj umetniki sveta v UNESCO poklonili najboljša dela za to, da bi bil apartheid upravljen. Pazite, malo je manjkalo, da nismo sem dobili, mi bi samo letli transport, pa neko zavarovanje in bi imeli tukaj svetovni prikaz na to temo mir. V taki obliki, razumete, ker imamo likovno galerijo, bili smo filmari ali pa literati, ne. Ampak kar naenkrat smo zvedli, da je apartheid odpravljen. In zdaj v Johannesburgu muzej,
tistih del, ki je UNESCO poklonil. Vidite, to je tak, spet ena taka, taka, ko bi rekel, konkreten primer. Zdaj, eno bi rad mogoče v tej podrošnosti povedal, vi itak poznate Ošlak. Ošlak je pač tudi po svoje vizionar, literarno nadahnen, malo je dramaturg in meditira sam za seboj in seveda svojsten tip. Ampak pred leti je bil župan Janez Pomlanc, je rekel, če lahko gremo, odjema smo šli na obisk, na operativ, na občino. A veste, kaj je rekel? Je rekel, da je Slovenj Gradec edino mesto, kjer sanje niso prepovedane. Lep stav. Pazite, je pa hkrati imel, veste, kakšno misel. Veste, kakšno misel je imel? To je že primarni Plešutnik povedal, da imamo akademijo za vojsko, nimamo pa akademije za mir. Tudi mir mora biti organiziran, ne pride samo od sebe. Oprostite, to boš organizirano pristopiti vojna mir, to sta dva pola, ne? Gledam zgodovinsko in on je imel eno idejo, veste kakšno. Da bi se v Slovenjgradcu zgodila ena akcija, da bi tukaj vzgajali ambasadorje za mir iz celega sveta. In to takoj po osnovni šoli, da bi imeli tukaj internat, a veste, kje je bila nekoč ekonomska šola, zadaj za hotel, veste tam. Ja. In da bi bil internat, 4 leta bi mi vzgajali, je imel že profesore imenovane, tam bo prišel od Londona, tam od Berlina, on z Moskve je imel že napisane profesorje. Ampak seveda, zdaj pazite, eno je ideja, ja. Drugo je realizacija, vi bomte vedeti, da treba internat ustvariti, za profesore stanovanje. Veste, to niso preproste, da samo lahko kot neki klub tam nekaj počne, veste. In je novinar, Bobovnik prišel za novo leto, prejel za kljuko, veste, on ta vrata mogočna, ima tako mogočno kljuko. No, pogledajte, dragi gledalci, tukaj pa bo internat na to temo ambasadori. Po televiziji, na prvem programu. Ampak, ampak pogledajte, saj, to je bila ideja. Ampak jaz sem itak, kar se mene tiče, jaz itak njo z galerijo obravka. Veste, jaz bom še potem še tja, pa še tja, ne, in tako dalje, ampak res, da je Ošlak kot tak, je bil nemir duh. Je na srednji ekonomski šoli bil študent, pa mene enkrat večer povabil, so imeli edini klub v Sloveniji Združenih narodov. Edini klub, oni so imeli program socialno, politično, kaj še ekonomsko in tako program, veste. To so se stajali zvečer študenti. Klub. In so mene povabili, ja no, kaj pa, kaj bi pa višel, tudi zakaj ste pa mene povabili. Je rekel, da bi bilo lepo, če bi mi organizirali razstavo mladih akademskih umetnikov do 30 let Jugoslavije. In to je bilo 5-6 leta in smo to, ja dobro se, veste kaj, vse ideje so v redu, ampak veste kaj, iti v akcijo, to je odgovornost, to postite. Pa še nekaj sredstvo je treba, pa tako, no. In smo to razstavo organizirali, velik uspeh na vseh straneh. In seveda, to je nas podbudilo, zelo optimistično, tako da smo naslednje leto, 66, prvo mednarodno razstavo Mir za mir. Mir, humanost, prijateljstvo, 66 leta. Tako, rad bi tukaj v tej priložnosti povedal, kar so že zapisali, veste, že ne vem, v revijah, da je se, bom tukaj zapisal, točno 10. 12. To je december bil, ne, 10. decembra, to je bil dan človekovih pravic, smo organizirali, ne, najprej zgradili galerijo. Razumljajo, počutovalo.
Ampak namesto 24. oktobra, na dan drugi dan, smo pa potem še predstavili, ki so gradbeniki rekli, da ne bodo zmogli, no, galerijo zgradili. Drugo, da smo takrat oblikovali stalno zbirko. Vi pazite, umetniki, zakaj, tisti zakaj. Ko smo poslali ven prospekt v treh jezikih, zato, da smo vabili umetnike, ampak selektivno, veste. Samo znane, priznane, vi neč kakne oprostite, da rečem avtoštoparine. Zdaj, veste kaj, ne, nismo smeli. Ker je zadnji bilo združenje, nedavno združenje Ajke, to je umetnostnih kritikov. In ti so nam pomagali izbor, pa tudi naslove in tako naprej. In se je prijavilo, oprostite, 200 umetnikov, 40 držav. Mi smo bili tukaj presenečeni, mi smo vedeli, kaj za ti. In zato smo mi potem tole šli ad hoc tole galerijo zgraditi. Ampak z lastnimi sredstvi. Dobili smo 100 milijonov takrat kredita, ga sami plačevali potem na daljši rok in tako dalje. In takrat smo tudi točno 10. 12. zastavili vprašanje kontinuitete. Vsakih 5 let dajmo mi kontinuitete uveljaviti. Ne pa leto 100, druge, tam, tam si povsod pa nikjer. In smo se držali seveda patronata Združenih narodov. Na to vprašanje je potem se zgodilo, da Peri Dekveljak sem šel. Na to vprašanje se zgodilo, da imamo status mesta miru. In vse to se odmeri potem. Ne. Ja, zdaj, kaj bi jaz vam zdaj, imate kako drugo vprašanje. Ja, torej, vaša zgodovina nas oči, kot ste že pravkrat tudi sami dejali, da ste dejansko razmišljali o gverilskosti umetnostnega izražanja in na tak način predvsem tudi delovali. Torej, če povzamem, sodelovali ste namreč pri ustanovitvi umetnostnega paviljona, torej leta 57, leta 63 ste postali njegov ravnatelj, nato ste od leta 75 do 91 vodili Zavod za kulturo, Koroško galerijo likovnih umetnosti ste vodili do leta 97, no ampak kljub vsem tem vašim odličnim zametkom, pa je danes, vsaj po mojem občutku, galerija nekoliko manj peta v to mednarodno okolje. In recimo tudi dr. Pirk je recimo za vas slišal že v 70-ih letih v mednarodnih sferah in tudi same pohvalne besede v Slovengradcu, a vendarle, recimo, če se spomniva zadnje diskusije, se tudi sam bivši predsednik države sprašuje, kako bi lahko te odlične zametke, torej te zametke, ko ste jih vi postavili, spretno izrabili v današnjih časih. Torej, sprašujem vas, kako naj ponovno aktiviramo vpetost v mednarodno okolje? Najprej na to vprašanje je srečanje z predsednikom države, Tirkom, tu v vaših prostorih. Jaz sem bil presenečen, ko si te spraševal, bo res prišel predsednik, nisem mogel verjeti, veste kaj, ampak je imel nekaj več v sebi, že od prejšnjih časov, ko je bil še v Ljubljani, in takrat je bil mladinski funkcionar, ne, v Društvu za Združene narode, omenil v Sloveniji. Klub Združene narode je bil pa samo v Slovenijo, nekjer v državi takrat. Ne. Zdaj, ker je to vprašanje postavo, me na hitro, kot refleks, veste kaj, imel sem priložnost, a je bilo to pred 2 leti ali 3 leti, da je bil ambasador Avstrije pri meni v ateljeju in sicer bil 10 let v Združenih narodov da ambasador. Pa ne vem, kako sem ga jaz pač vprašal, vi povete, vi imate izkušnje Združenih narodov, povete, kaj vi mislite o Združenih narodov, da je ambasador 10 let tam. Mal tiho, veste, pa rekel, veste kaj. Niso najboljši, samo boljših ni. Biti pa morajo, ker sicer ni komunikacije, ni priložnosti, da bi se pogovarjali, dialoga in tako biti pa morajo. In vidite,
potrditev sem podobil zdaj v oktobra 24. v New Yorku, je ambasador šel na mikrofon pa je rekel, ti najboljši, sam boljši, ne. Ampak je še polovito. Zdaj, poslušajte, vi nastavljate to vprašanje, kaj pa danes. Glejte, lahko samo primerjalno, jaz sem primerjalni tip. Za me je negativni pozitiv šele eno. Noč pa dan kislo, sladko, dolgo, kratko. Jaz se z enim elementom ne pogovarjam. Poslušajte, pogledajte, takrat, v tistem času, smo mi najprej imeli izobraževanje. Zdaj tukaj sem slišal vas in dogod tudi, da je nezavedanje v Slovengradu, kaj imamo, pa da imamo, pa da kaj imamo, nezavedanje. Je to nič kaj posebnega ni, ker če mi zlato sredino vidimo strukturo populacije, ne, zlata sredina je neobremenjena. Ona nekaj sliši tam, nekaj tam in torej te zavesti prisotne je gotovo minimalno. To se strinjam z vami, to vprašanje. Zdaj mi smo dejansko takrat najprej prednja galerija bila, oprostite, 4-5 leta. Sem jaz sem prišel, smo najmeri pol leta imeli izobraževanje, predavanje, najbolj prezentnih profesor iz Ljubljane, ne, slikarstvo, kiparstvo, potem industrijsko oblikovanje, domača umetna. Prv pol leta smo izobraževali publiku, te kavarni. Hotelo, ja, v kavarni, prvo tam, ampak pol leta. S tem smo mi, veste, kako se to reče, ogrevanje kulturne atmosfere. Ker veste, kaj Slovengradec, takrat, ko je bila ta akademska skupina, tukaj 4 mladi akademiki, 2 arhitekta, potem en filolog, pa moja malenkost, smo ugotovili, da je to mesto zelo, zelo, kako bi rekel, samozadovoljno. Samozadovoljno. Zakaj pa bi se nekaj spremenili, mogoče bo celo nas slabše? Vete, vi je to sociološko gledamo. Ne? Vidite, ampak to izobraževanje je prognojno. In tudi danes, jaz mislim, da bi to metodo morali uveljaviti, ker mlada generacija, odkud pa naj za izpoznavanje dobi. Izobraževanje. Jaz sem vam danes, ko smo vidno meditirali v tovarni, se spomnim tega predsednika Akademije znanosti iz Beograda v Novem Sadu 30 let nazaj. Med drugim, veste kaj je rekel? Kakršno izobraževanje, tak je narod. Ne obratno, drugo je pa džungla. Če v džungli imajo UNESCO zaščito džungla, pa pustimo njihovo življenje tako, kot je, ne govorico, ne po evropskem življenju. Imajo zaščito, UNESCO, ne. UNESCO je najvišja institucija za dediščino kulture sveta. Zdaj, drugo, jaz bi svetoval, samo svetoval, prosim, ne, mladi generaciji, vem, da mlada generacija je vitalna, oprostite, ima tudi neki energijo, neke hoče, ampak seveda mora biti pa nek program zastavljen, ne, to pa ono tretje. Jaz bi bil za kontinuitet vsakih 5 let. To bi jaz uveljavil vsakih 5 let, eno leto je priprav, eno leto razstava, poko ne pa 14 dni, sliko gor, sliko dol, sliko gor, sliko dol. Poslušajte, te mi je publika ne pride niti. Ker moš na 300 km moraš gravitirati, da bo bila von pošle. Štja do Bavarske, Avstrije in tako naprej, publika je pa sveta zadeva. Če pa nimaš publike, pa vrata zapred. Lepo vas prosim, pa niso to igrice brez meja. To se pravi kontinuiteto, seveda zdaj, potem pa eno leto, potem moraš vračati dela, vračaš dela, potem pa eno leto malo pauze, da se malo umiri in tako. Jaz bi to kontinuiteto. Drugič, jaz bi to komunikacijo drugače, ne vem, kako bi vam povedal, izvedel. Ne z tam
ne vem, x nekom pa prinese en projekt, pa v galeriji naredijo potem eno instalacijo. Lepo vas prosim, ne iz galerije narediti več namensko dvorano. Poslušajte, mi smo galerijo izjemoma gradili za likovno kulturo. Mi imamo 4000 kvadratnih metrov uporabne površine, ne port, kolikor je imamo tudi stene, celo na strop obesimo, kaj. To je funkcija, drugačna kot pa opera, recimo, ali pa, kaj bi še rekel, recimo, kino dvorano, pa tako, veste kaj, ne, ne, prosim vas. To je namensko zgrajeno za likovno. Zdaj več namensko dvorano posebej pa tam. Kaj vse so nam ponujeli v preteklosti, vidite, milijone, da bi notri novoletni ples imeli. Ja, kje pa? In tako dalje. To je to... Torej ena galerija, ena pa razpolišče, ja. Ja, zdaj jaz vam, če še imam kaj ja. Za vas, za vaše kaj. Mogoče recimo sami ste že dejali tudi vi, da je treba potrebno odpreti prostor torej mladim in pustiti prostor pod rekreaciji. Podobno smo lahko recimo slišali tudi takrat pri tej prvi debati. Pa vendarle, torej poleg galerije, kje mislite, da so še drugi atributi glasnikovanja? Torej, atributi za našo regijo, za nas Slovengradec, ob galeriji seveda. Zdaj, pogledajte, vi danes je tehnika povsem drugačna. Imate internet, imate mobil. Takrat smo mi po pošti pošiljali vabilo v Tokti, pa vendar, ko smo pol leta čakali, da se vrati. Tehnika že pri pomoreči, ko bi rekel, laže časovno govori, ne, pozite, prevabiti, organizirati in tako dalje, to je evo. Drugo pa, kaj bi vam povedal, nekoč, kaj imam tukaj, ja, no, da ne, veste, kaj bi mogoče, da ne bi prenesel še na naslednje vprašanje. Verjamete, in danes še bolj, da če ne bi medijsko, kako se temu reče lobiranje, imeli že od tega začetka, so prišli novinari vi tam, kjer se kaj dogaja. Ampak brez lobiranja, veste, prišli sem in imeli smo, prostite, če lahko rečem, ne, cel svet je pisal nas. Vi poslušite od Tokija, ne, so iz New Yorka poslali, Bergant je poslal, vi sploh ne vete, kako ste v New Yorku znali. Da ne rečem v Parizu, poslušajte, UNESCO, Kurir, revija, je v 34 jeziki prinesla naš program, brez lobiranja. Ampak danes... Ja, ne, danes je to pomembno, poslušajte, ne, dej, ali kako pridobiš to medijsko, pa tudi tisk, pa revije, ne, treba je to servirati, ne, razumem, to je ponudba, apsolutno sodi zraven, ko bi rekel, kako se bi rekel, vodenje galerije. To je apsolutno, in mene so prepričali novinari, da samo mediji ostvarjajo zgodbo, nihče drug, celo volitve ti stimulirajo, če treba. Ja, ne, mene so tako prepričali, oprostite, pa sem tudi jaz prepričal. Ja, kdo pa, vse to je funkcija, da objaviš, da daš na znanje, da odpreš televizor, pa da vidiš, kaj se v svetu dogaja, ne, nekoč ni bilo radija, niti telefona, ne. Zdaj, to bi danes vam še posebej čestitil, ne, to moram poudariti. Ampak, če danes misliš, da brez tega lahko nekaj aviziraš, da boš blagovno znamko domo ali pa zaščitno znamko, ki je pa poslušte, to je angažiranost, ne? To je menedžment. In ko ste me tako vprašali, še kaj, zdaj mogoče bi praktično, veste, eno vprašanje. Poglejte, 66 leta smo imeli 100.000 obliskovalcev. Ampak jaz sem šel v Zagreb, ker so bile tri agencije, tri umetnostne zgodovinarke so bile noter. Tri dni sem bil v Zagrebu,
Ja, so rekli, mi bomo sodelovali z vami, ampak imamo Ice Revijo v Celovcu, pa v enem dnevu mi ne moramo, bomo pa v Slovengradu se ostavili tukaj, prenočili in je prišlo 100 000 obiskovalcev, smo imeli do galerije. Ampak razredni dan so šli pa v Celovcu na Ice Revijo, ampak jaz sem bil 3 dni spodaj bil. Se ne moram samo doma čepet, pa samo telefon, pa pismo je premalo. Vlak je prišel iz Čakovca, cel vlak je prišel sem. Po noči tukaj Čakov, vlak je prišel sem na razstavu, pa pospet nazaj. Je prišel 1100 avtobusov. Pazite, to je bil en preizkus, da se z menažerstvom da nekaj več narediti. Mi imamo krizo obiskovalcev. Vi, oprostite, pa ste čutili to? Krizo obiskovalcev. Poslušajte, vse smo po internetu dani. Obiskovalce direktno sreča z originalnostjo, on dobiva bilo in mora priti noto, od njega prav da pride. V svetu, zunaj, se je spet pojavila publika. V muzejih, v galerijah, zunaj. In zunaj v svetu, v Evropi, verjamete vi, če nimajo 200 000 obiskovalcev, se projekt ne zgodi. Veste, tako je zunaj, to je eksistenčno vprašanje hkrati. Vidite, jaz sem vesel, slišal samo, pazite, tej žiriji, ne, ja. Za vodenje, da ne bi se vendarle zgodila monografija 50-letnega delovanja galerije. 50 let je že bila, pa kot da to ni važno. Ampak se mora zgoditi, hkrati v več jezikih, lepo je oblikovano noter, potem pa ljudem vsem, ki so poklonili dela tem umetnikov za spomin poslati ali pa svojcem. To je to vprašanje. Drugo vprašanje, mi moramo od 2000, 2400 umetnin imeti stalno zbirko. Ne 60 del tistega v skladišču, ne 300 del, ki jih oni kot donator poklonil v skladišču, pa ni za to umetnik dal za to, da bo v skladišču. V Ljubljani, moderni galeriji so, pol galerije so morali odklopiti, ker je bil revolt. Prav mi smo umetniki, pa nas nikjer ne predstavljate. Vidite, pogledaj, ampak za to moš imeti pa prosto. In se bo pa je zgodil prosto. Pravi je, da bo tista plošča pri Levoniku, naravnost od galerije tja bomo pridobili kakih recimo 1000 m2, na isti ravnini. No, meni tako je rušenje pa vsega, ampak ne na onem koncu, tam le je tovarna usne, tam ne nekje, ti moraš to v sklopu že do sedanjega podaljšati več možnosti. Projektanti pa niso nam dopustili, da bi še eno etažo više šli. Svek ne to je kabaret. Mi takrat bodili še dvakrat več, ampak tam je bila apoteka, tam je bila ulica, zadnje je bila pa greščina. Ampak niso nam dovolili. Vmes sem želela nekaj vprašati, dostikrat sem že tudi sama slišala recimo vse te vaše impulze, tako za stalno recimo umetniško zbirko. A vendarle imam občutek, kljub vašim jasnim impulzom, da galerija deluje dejansko drugače od tega, recimo, kar sva zdaj nekako povzela iz preteklosti in dejansko, kakšne so na nek način tudi vaše želje, da bi delovala, ne? Ja, ker stalna umetniška zbirka je še vedno vse, večinoma recimo v skladišču, če za konkretno predstavljeno umetniške zbirke, ne? Glejte, kako lokacijo ima na glavnem trgu. Glavnem trg je to po tej najviše priznanje za najbolj urejeno srednjeveško mesto. To ni vas, to ni naselje. Mi smo tukaj v Slovenaciji že 2000 let, že tukaj. Še nobene knjige ni napisal. Zdaj pa mi razlagamo ljudem, odkot smo, pa kaj pride v Tučija, pa pride on vpraša, po čem smo pa znani, pa govorimo, pa na mesto, pa slušajte, pa imamo zgodovinare, pa imamo pa zakona inač. Vi poslušajte,
lepo vas prosim, to ima vsako spoštljivo mesto, ima to. Ne vprašate, kako monografijo ima Slovenska Bistrica, da vi to vidite. Ampak tam je bil en, je potem doktorat naredil, je doma kreparska delavnica bila. Zdaj je pa doktor znanosti v Narodnej galeriji največ vreden. Ampak on je leto pa pol, dve leti je urejil, pridobil sodelovce, le? In ko sem jaz to videl, poslušte edini v Sloveniji. Ne Ljubljana, ne Maribor. Glede, a vete, koliko imamo mi v arhivu, galerija, arhiva, vete, koliko imamo arhivu, kdo je kaj v nas rekel, pa pisal. Ampak v arhivu noter. Se njih samo arhivu ven zameš, pa ti upremiš to monografijo. Ne? To je moje vprašanje. To je eno, pa mogoče še kakve prospekte, tudi tak, kar lahko deliš po tem ljudem, ampak to je, ko bi rekel, ni preprosto, vi poslušte, za zaključek bom jaz to povedal, pa na to vprašanje. Davorin Mlinar, on je član Akademije znanosti in umetnosti Ljubljane. Je on lani videl moj film, pa pol me poklical, pa prišel v kavarno, je rekel, da bo napisal knjigo o Slovengradu. In sicer je rekel, da je Slovengrad eklatanten primer, malo mesto pa veliki dogodki. Knjigo bo napisal. Pa je to oče sociologije, ni tako en, pa prišel se. Pa se mu je zdelo vredno. Vidite, to so atributi, ko pravite, ne, to so atributi. Ja. Če imate še kaj. Profesor Pičko, v tem trenutku bi se vam želela zahvaliti za vse povedano, pa ne bo tako, kot ste prej dejali, da bo Slovengradec edino mesto, kjer sanje niso prepovedane. Ja. Seveda želima vsem Slovengračanom in Korozcem. Seveda bi se želela v koncu zahvaliti tudi Združenju vizionarskih podjetij, ki razume potrebo po kulturi in v tem trenutku le še srečno.